Rok Trkaj, umetniško Trkaj, je vsestransko nadarjeni ustvarjalec, ki se je na slovenskem glasbenem področju uveljavil predvsem kot reper, freestyler in tekstopisec. Zdaj pa je izdal tudi svojo prvo knjigo z naslovom Živ. Glasbenik, ki je začel repati že pri svojem 17. letu, ima za sabo 4 samostojne albume. Prvi album v času enega diha je izdal že 10 let nazaj. Sledili pa so še Rapostol leta 2007, Pasoš 2010 in zadnji letošnji album nosi naslov Vse je ok. Sodeloval je že z mnogimi glasbeniki. Jadranko Juras, Džibonijem, Alenko Godec, Zlatkom, Omarjem Nabarjem in še bi lahko naštevali. Reper dokazuje, da je še kako živ in nas po številnih nanizanih hitih lahko prepriča še svojo knjigo, ki je zbirka 50 kolumn, vse pa se nanašajo na opazovanje družbe in njenih sodobnih pojavov. Diplomirani teolog, ki je hvaležen za dejstvo, da je živ, je na svoji spletni strani zapisal, da je tukaj zato, da do zadnjega diha spreminja svet na bolje. Njegovo miselnost lahko zasledimo tako v njegovih glasbenih rimah, kot tudi v novo izdani knjigi. 30-letnik je lahko zgled vsem, saj verjame, da kljub kriznim časom le ni vse tako črno, kot se zdi na prvi pogled. Vedno je pripravljen pomagati in ima velik čut za so ljudi. Bravo, Rok! Živjo, Rok. Razlog, da sem te povabila v studio, je ta, da imaš novo knjigo. Daj nam malo povej o njej. Knjiga, evo, to je ena izmed redkih živih knjig, ki se trese, skače, se odpira sama. Okay. No, to je, da gremo bolj na dejansko iz domišljijskega sveta, realnega, da nazaj pobegnemo. To je knjiga, ki je v bistvu zbirka kolumn iz delove priloge Ona, kjer sem začel pisati recimo 4 leta nazaj. In to je v bistvu skupek 50 kolumn, ki se mi zdijo najboljše. A ne? Poleg tega je pa še vsaka stran ilustrirana. Ilustracije dela Dida Zakolšek in skupaj eno tako to štivo, tako, ki je, da se človek mečkem poglobi, kaj prebere, ampak hkrati je pa zabavno, da ne teži, pa utruja s težkimi mislimi v takih časih. Ja, o čem pa govori? Pa poglejmo. Dej pa prebrati nekaj, ali? Ja, evo, 34 številka smo zdaj, in sicer to govori, ta kolumna govori off, se imenuje, ne? Uh-huh. A si imela kdaj recimo situacijo, ki si prišla s kolegicami na kavo in so vse tri v telefon gledale in tam nekaj tipkale in si se vprašala sama, kaj je to zdaj? Ja, to se nam kar dost pogosto dogaja. Že sama sebe dostkrat zalotam pri tem, da sedim z nekom in si pač na kavi ali pa se dobiš kvaliteten čas, želiš preživeti z nekom, v bistvu si pa vaš čas ali na Facebooku, ali na Twitterju, ali maile bereš. Tako, ne? In kaj si ti ugotovil? Ja, ugotovil sem v bistvu, da ko sem šel potem do enega prijatelja, ne, še, sem, ki ima zdaj otroka, ne, je en let stara punčka je že v bistvu, ko se je vklopil ta iPad, ne, je gledala tja noter, ne? Se pravi tako in sploh ni umaknila pogleda, ne? Se pravi, da imajo te strojčki mali, ki bi nam omogočali lepše življenje, ne, imajo tudi eno tako lastnost, da nas malo hipnotizirajo. Ne? Uh-huh. In če se človek pač tega zaveda, ne, potem lažje takrat, ko si vzame čas za prijatelje, lažje pač stisne off. Ne? Nekaj izmed tega, ampak kolumno je še mečka bolj kompleksna, tako da se lahko vsi ostali pač preberajo. No? Tako. In da takrat, kadar smo med ljudmi, ne, da je inicijativa, da ugasnemo televizijo, da je res pozornost na pogovoru, da nas to dela bolj ljudi. Ne? Kaj pa tebe žene naprej, ker si toliko si prisoten na vseh različnih področjih kulture in umetnosti, od repanja do novinarskega dela, zdaj še knjigo imaš. Ne vem, kaj je ta tvoj moto, ki te žene? Tako, da tiste glasove, v bistvu, ki jih jaz slišam, a ne, tako v glavi, da jih moram v bistvu dati ven iz sebe in zame je znotri sebe tako negujem v bistvu tega otroka, ki ga imam, da sem čim bolj kreativen na večjih področjih in to je zame to. Ne. Kako bi pa opisal glasbeno sceno slovensko? Slovensko? Jaz bi tako bi opisal, da je velik glasbenikov, ki se ukvarja z glasbo. Uh-huh. Veliko je tudi takih, ki jim je to čist enostavno pač nek hobi. Dost mi je pa tudi to, da jim v prvem planu ni glasba, pa neka sporočilnost, ampak jim je to, da se kažejo. Ne? Uh-huh.
Tako da iz teh treh elementov se mi zdi, da je naša scena sestavljena. Ne? To misliš te misice, ki vse pojejo? Pa... Ne, sej, če misico dobro poje, ni nič narobe, uh-huh. ne? Ampak jih je ogromno takih, v bistvu, ko sama sabo niti ne ve ali pa je imela neko željo, ki je bila mlajša, da bi bila pevka in napravila se je reka, se ti mogoče dobro poješ, ne? Ampak namest, da bi ona delala na temu, da bi šla učiteljem, ki znajo peti, da bi jo izobrazila v tej smeri, da bi veliko delala na sebi, ona že takoj posname spota, ne, in potem je šokirana, zakaj ni rezultat tako, kar je pričakovala. Ne. Recimo. Ne. Kaj pa tvoja zadnja plošča? Vse je okay. Vse je okay, super je z njo. Evo, je že prva recimo naklada je že pošla. O, ne? Super, čisti, tako da zdaj po natis. Jaz sem vesel, ker nisem hotel s to ploščo iti na neki tako velik boom, pa to je to, ampak sem hotel bolj zase, bolj ta hip-hop vibe, ne? Čist za dušo, pa tisti ljudje, ki bodo štekali, da jo imajo, pa da jo cenijo. Kritike nazaj, ker so tudi pozitivne, no, uh-huh. da je to do zdaj najboljši moj album, tako da to sem vesel in to mi daje zdaj zagona za naprej, ampak zdaj pa razmišljam, ker ko končaš eno plato, se mi zdi, da se ti zaključi en del življenja, a ne? Uh-huh. In zdaj iščem v bistvu, kako bi se pa naslednjemu albumu izrazil, ne? Nekaj se mi že svetlika tam, kaj bo, ampak ni pa še čisto meni določen. A pa lahko rečeva, da ti v bistvu vsako svoje življenjsko obdobje zaznamuješ z enim albumom? Ja, jaz bi kar rekel, da je tako, oziroma zelo nerad se vračam nazaj, pa neke stvari, pač obujam, ne? En obdobje je zaključen, gremo naprej raziskovati, kaj še zanimivo v življenju. Ne? In kaj je tisto, kar se ti zdi? Zdaj je to, kar se mi svetlika, je to, da časi, a ne kakršni so, pa kakšni nam govorijo, ne, da probamo v teh časih iskati dobre stvari. Se pravi, da se po eni strani ne slepimo, vse je v redu, smo pozitivni, vse je cool. To ne, ampak kjer so tiste stvari zame realno, ki me v teh mečken drugačnih časih, kakor so li, kjer mene ohranijo pri temu, da sem vesel, delavan, da še imam motivacijo naprej. Ne? In katere so tiste stvari? Ja, to, najprej so te, ne, da recimo, bom rekel, mladostniki, ki odraščajo v naši dobi, so navajeni zaradi kapitalističnega sistema, da jim je vse prinešeno. Ne? Uh-huh. Se pravi, če mi nekaj ni postrežen, pol ni, če jaz službe zdaj ne dobim, da me nekdo pokliče, kar sanjamo, hej, ti si ful super, zdaj imam pa mi službo zate, ker boš ti zaslužil, ne vem, 2000 evrov, kom jaz pač nesrečen. Ne? Ampak realnost je pa taka, da kogar jo jaz vidim, da je boš, da si ti vesel, da lahko služiš nečemu. Ne? Uh-huh. Da si v vlogi rečemo enega služabnika, ne? Pravzaprav služabnika, neke večje ideje in ta večja ideja je lahko tudi pač služba, ne? Ampak da se pa hkrati, to so te dvojnosti, da se pa ne spremeniš v eno ovco, ki sam kima, pa karkoli šef reče, ja, pač imaš svojo glavo. Ne? V bistvu se mi zdi, da se nam danes vse zdi preveč samoumevno in tako, da pozabimo na to hvaležnost za mehne stvari. Hvaležnost, da sploh smo, ne? V čemer tudi v bistvu je point pa predziv knjige, da mogo biti razlog, da smo veseli to, da se zjutraj zbudimo. Ne? No to. Nekateri mogoče ne vejo, da si ti tudi diplomirani teolog, ja. da si se tudi že odpravil na nekatere romarske poti. Mm-hmm. Imaš mogoče še kaj tazga v planu? Zdaj, zaenkrat, danes sem se nam pogovarjal, da bi šel v Nepal. A ne? Aha, Nepal. Da je taka stvar. Zdaj bomo pa videli, kako bomo to splanirali. Ne? In kakšna je to izkušnja, ker jaz tudi razmišljam, da bi kdaj probal nekaj tazga in ne vem, kaj je res, da v bistvu spoznaš samega sebe ali gre bolj za to, da je ena nova izkušnja? Ja, spoznaš sebe v drugi luči, najprej si v drugem okolju, pa delaš čist drugo stvar, kot jo ponovadi delaš, ne? Ponovat ne smo bili navajeni, ali se zjutraj staneš, greš v službo, greš v šolo, se dobiš s prijatelji, potem imaš neke aktivnosti, potem se ti zaključ, gledaš televizijo, greš spat in to se pač ponavlja. Ne? Ker si pa ti enkrat pač cel mesec v stiku sam z naravo, skozi hodeš si v stiku sam in sabo, se ti pa odprejo neka področja, pa neka poglavja samega sebe, za kjere nisi vedel, da so tam. Ne? In to je ful zanimivo. Po eni strani je malo šok, ko vidiš, da mogoče to, kar si ti v družbi, nisi ti, kar si sam sabo, ampak ko to pač upravaš, veš, kaj bolj tep kot človeku, kako hočeš ti delovati in kaj hočeš biti. Ne? Je res, nekaj sem prebrala, da si ti velik užitkar, da imaš rad dobro hrano, lepe punce.
Ja, to je bil del mojega življenja, uh-huh. ne, kjer sem stvari tako nekako naven ali pa sem se mogoče malo ujel v to, kar svet pričakuje, da je pač uspeh. Uh-huh. Zdaj me ne ženejo več te vrednote, zdaj me žene v bistvu to, da je mir, da sem srečen, zadovoljen samim sabo in da so okoli mene, da so dobri ljudje. Ne? Deva za konc povedati, kje lahko kupijo tvojo knjigo. Ok, ja. Na Facebooku, če me dodate na moje strani v facebook.com/trakaj, potem na e-mail trakaj, vse je ok, @gmail.com. Moj še tudi napis, upam, da sem bo zdaj odspot izpisal tako te stvari. Potem pa lahko v knjigarnah Sanje. In ko se bomo zdaj dogovarjali, ker je knjiga šele par dni od zuni, bomo probali še po bencinskih črpalkah in da tako, kar jaz nekam priješ, da dobite to. Tako da upam, hvala, da boste uživali, da to postane možganska uspešnica, da vas bo premaknil, mogoče vam dal kaj malo za razmišljati, da boste bolj živi, bolj veseli. To je to, lahko še pozdravim. Lahko se vidim. Rad bi ja ilustratorko pozdravil, Dido Zakljšek. Potem Sabino Bolnar, ki je to omogočila, Katarino Huber in pa celotno naše Savsko naselje, še posebej osnovno šolo Savsko naselje. Dragi gledalci, mi pa zdaj se bomo malce predahnili in gremo na oglase. Čau, čau. Čau, čau.